Me naučite in Sina in Svetega Duha. Amen. Torej nadaljujem z intervjujem danim 3. december reviji, ki sem jo v prvem delu povedal, kaj je, no, ali pa če še enkrat pogledam v končni fazi. To je The Eye of the Needle, intervju z nadškofom Viganom. Jaz mislim, da bo zelo interesanten za marsikoga, ker to ni v knjigi Kristus Vinči, od nadškofa Vigana, ampak je to intervju pred nedavnim bil narejen. In je seveda dodatna reklama, da si vsi, bom rekel, katoliki v prej ali poslej kupimo to knjigo in jo preberemo. Najprej bi rad poudaril, da je vdor civilnih oblasti v cerkvene zadeve v neposrednem nasprotju s konkordatom med Svetim sedežem in Italijansko republiko. Poleg tega, škofovska konferenca Italije nima nobenih pooblastil za pogajanja z vlado o protokolih in sporazumih, zato takšni sporazumi, vkolikor se s tem strinjajo tisti, ki nimajo pravice do pogajanj ali ratificiranje takšnih sporazumov, nimajo veljavnosti. Kakorkoli, ob tem menim, da ima vsak duhovnik pravico oziroma dolžnost, da svoje vernike opozori na resnično nevarnost. Sploh ne le hipotetično, ki jo predstavlja cepljenje tega eksperimentalnega medicinskega izdelka. To še posebej velja, ko je celotna psihopandemična farsa očitno usmerjena v vzpostavitev diktature, katere namen je nadzor nad državljanom s kršenjem njihovih ustavnih in naravnih pravic pod krinko nujnega zdravstvenega sistema. Ne samo naravnih, ampak tudi 10 božjih zapovedi. Naj ponovim, angel, ko sem govoril v enem videu, ki je še vedno gor, mi je proti eni uri govorjenja jasno rekel, da se vrne 10 božjih zapovedi. Zato se je čudež na Triglavu zgodil, da sem bil drugič v Jezusovi svetlobi. Drugače ne bi vedel, vedel bi, kaj se je zgodilo, ampak ne bi vedeli, zakaj. Lahko bi sumili neke podobnosti, kot sem jih že opisoval. Ne? Torej, ne samo ustavnih in naravnih pravic, ampak tudi se vrne 10 božjih zapovedi. Kot moj komentar zdravo. No, nadaljujem. Podrejanje katoliške hierarhije škofovskih konferenc, škofov in duhovnikov tej uradni pripovedi je tako predrzno in hlapčevsko, da je očitno tisto infiltracijo globoke cerkve, ki sem jo večkrat obsodil. Torej, to moram še enkrat prebrati, brez mojega komentarja, ki boljše ne moreš povedati. Še enkrat, podrejanje katoliške hierarhije, škofovskih konferenc, škofov in duhovnikov, tej uradni pripovedi je tako predrzno in hlapčevsko, da je očitno tisto infiltracijo, da je očitno to infiltracija globoke cerkve, ki sem jo večkrat obsodil. Berem naprej. Ta infiltracija se je začela pred vsaj 70 leti. Danes pa je postala precej očitna zaradi svoje arogance in preganjanja vseh nasprotujočih si glasov, tako glede domnevnega izrednega stanja pandemije, kot še hujših doktrinah, moralnih in disciplinskih odstopanj sedanjega vodstva cerkve. In moteče so krive tega vodstva z globoko državo. Včasih bo treba kar dvakrat prebrati, ampak vidimo, da pravi, da je vsaj 70 let, in tako to vemo, in da je šlo to tako naprej v teh prostozidarjev naših škofovskih. Da vidimo, kaj nam delajo, ne? Berem naprej. Ta očitna izdaja cerkvenih pastirjev je sprožila, tako kot se je zgodilo tudi na področju civilne vlade, spontano nasprotovanje baze ljudi, tako navadnih laikov
kot navadnih duhovnikov. In to nasprotovanje je močno zaskrbelo tako odziv na pandemijo kot krizo cerkvene hierarhije. Na eni strani imamo promotorje, velike ponastavitve, svojo protikatoliško in protikrščansko ideologijo, ki jo podpira Bergoglijanska cerkev. To moram še enkrat prebrati. Za vse škofe, za našega Zoreta. Zakaj služi Satanu in lažnemu preroku? In škofovsko konferenco in vse te naše lažne zadeve, škofe, še enkrat prebral. Na eni strani imamo, še malo prej moram začeti, na? Ta očitna izdaja cerkvenih pastirjev je sprožila, tako kot se je zgodilo na področju civilne vlade, spontano nasprotovanje baze ljudi, tako navadnih laikov kot navadnih duhovnikov. In to nasprotovanje je močno zaskrbelo tako odziv na pandemijo kot krizo cerkvene hierarhije. Na eni strani imamo promotorje velikega reseta, svojo protikatoliško in protikrščansko ideologijo, to mi jaz v tem pravim lažni katoliki, ne? Tudi lažni škofje lahko, ki jo podpira Bergoglijanska cerkev. Je še kaj več treba povedati? Ni. Torej vemo po tistemu, kaj smo imeli pri sveti maši, kaj je napisal profesor doktor v knjigi, kaj je že ta profesor doktor, dobro, jaz sem prvi slišal za njega, pa si glih, kaj bi že, Anton Strle, naša vera, ne, da morajo biti, če spreminjajo liturgijo, izobčeni. Seveda, svetopisemsko, tako kot nas mislim, da uči apostol Pavel, kako moramo tako izobčiti, dokler se ne skesajo in spreobrnejo. Mi moramo ohraniti svetost. To je težko razumljivo tudi meni, ampak dobro, jaz pa lažje to malo, mogoče zaradi nekih milosti pa naše vitkinja, lažje razumemo, kaj se tukaj dogaja in zakaj, ker smo že imeli take mistične izkušnje in moramo to ohraniti. Ne? Torej, Bergoglijanska cerkev ima protikrščansko in protikatoliško ideologijo. Po drugi strani pa imamo tiste, ki nasprotujejo novemu svetovnemu redu in ki vidijo, da se njihove moralne vrednote in vizije uresničujejo v večletnem katoliškem učiteljstvu in v tradicionalni katoliški liturgiji. Dve mesti, hudičevo mesto in božje mesto. Delitev je vedno enaka, ker se nasprotne sile sestavljajo na podlagi stališč, ki so si ontološko nasprotujoči in sovražni. Itak, ne? Lahko vidimo. Ne? Tudi že potem, kaj sem jaz govoril, tudi že potem, kaj je napisal profesor dr. Strle, moramo izobčiti. Torej nisem se nič motil. Popolnoma nič. Še celo svetopisemsko je to itak obrazloženo. Škofe, politike lažne, lažne katolike in tako dalje. Seveda, svetopisemsko, nisem brali, kaj je dr. Strle napisal, če je kaj napisal, bilo dobro, da tudi jaz to knjigo preberem naprej, ali pa če me kjer poveda, kaj je napisal naprej, koliko časa, ampak seveda svetopismo nam zelo lepo učijo, koliko časa in zakaj. In mi testiramo duha. In vidimo, kakšen je ta duh teh naših škofov. In mnogih duhovnikov. To so odpadli, odpadniški. Ali načko Vigano nazivla z bergoglijanski, protikatoliški, protikrščansko ideologijo imajo, tako jih nazivla. Popolnoma pravilno, absolutno. Dobro, berem dalje. Ruski polkovnik, ki je nekoč služil v sovjetski tajnih službah, Vladimir Kvačkov, je pandemijo označil za nekakšno teroristično operacijo, ki je bila izredno zasnovana za uveljavitev globalnega zmanjšanja prebivalstva in uvedbe svetovne diktature.
V članku, ki ga je leta 2010 objavila Rockefellerjeva fundacija za naslovo Operacija Lockstep, je, to pomeni, če v slovensko prevedem, operacija zaprtja, je izbruh pandemije izrecno omenjen. Vemo, Janša je podpisal vse te zadeve protokolarne za pandemijo itak že leta prej. Vemo tudi, da je 2017. opozarjal v samem parlamentu, ali smo pripravljeni na pandemijo in kako in zakaj nismo. Torej, ve se, kar jasno povedam, Janša vodi vso igro novega svetovnega reda. Veste tudi, da praktično vedno povedam, da mi je Bog pokazal, da je na vrhu zla v Sloveniji. To danes že razumejo kateri prej še okoli mene tega niso razumeli, ne, so se čudili mi vsi, ne, kaj jaz govorim, ampak dobro, pride čas, ko Bog itak vse pokaže, pa jaz moram biti itak samo potrpežljiv pa povedati, Bog pa bo pa itak vse pokaže, kaj je res, ne. Torej, to se je tudi izpolnilo, kar je to tudi v bistvu ena od prerok, da je Janez Janša na vrhu zla. Tudi, da je nekega momenta, ne vem, če se to že zgodilo, ali se ni, Bog me to mogla nekdo drug povedati, ne, jaz, ne, izdal nalog za mojo likvidacijo. Torej, ta pandemija omogoča svetovnim vladam, da izvajajo avtoritarne in represivne ukrepe proti osebni svobodi, ki so bistvenega pomena za premik k enotni svetovni vladi. Ti omenjeni ukrepi so v bistvu enaki, kot smo jih uveljavljali v zadnjem letu in pol, kot so maske za obraz in socialno distanciranje, ki so prinesli množično psihozo in socialno sovraštvo, ki je v zahodnih družbah na videz brez primere. Ali menite, da je vsa ta situacija načrtna kriza, ki so si jo zamislili globalistične elite, globalistične sile, da bi človeštvo potegnile v stanje nenehnega strahu in utrle pot svetovnemu leviatanu? Svetovnemu leviatanu na to ni prineslo, svetovnemu leviatanu. Leviatan, to je bilo tisto svetopisemska, zdaj, če bom prav jaz to vedel, nisem čisto prepričan, kaj je tukaj mislila, ampak svetopisemsko je bilo to tista pošas, ali kaj, ki jo je Bog pol uničil, bom rekel, taki je, dobro, ne bom zdaj se spomnil, ampak on je bil ta pošas, te omenjene svetopisemsko. Verjetno se pa nemo dosti zmotli, če bomo rekli, da je bil ta prevod, ne, da bi te globalistične sile, ko ga je vprašal ta novinar, ne nehnemo strahu in utrle pod svetovnemu novemu redu. No, ajde. Načko Vigano odgovarja. Mislim, da je tako, in to govorim že od začetka, psihopandemije. No, torej, označuje to pandemijo popolnoma pravilno, da je to psihopandemija. Ko sem maja 2020 izpostavil nevarnosti in nesmiselnosti te groteksne farse, zelo dobro Kot sem že povedal, ne, to je samo na Google Translate, nisem šel na čez, bom že kaj tako malo popravil, kaj bom videl, da pač bo treba popraviti, ampak ok, to je čez dokaj vredo prevod, ne. Zelo dobro poznam scenarij Rockefellerjeve fundacije, pa tudi tiste, ki jih prikazuje veliki reset svetovnega gospodarskega foruma, katerega predsednik je novembra 2019 srečal z nekdanjim italijanskim premierem Giuseppejem Contijem in sedanji italijanski premier Mario Draghi le nekaj dni nazaj. Prav tako sem seznanjen z načrtom Združenega naroda imenovanim Agenda 2030.
Ta operacija je zahtevala natančno pripravo in potrebovala je sodelovanje velikega dela javnih inštitucij in zasebnega sektora, vključno s sostorilstvom sodstva, organov pregona in medijev. Ta skupna prizadevanja so pravni državni udar in pandemija je le pretveza, skozi katero se uvaja navidezna neizogibnost kršenja temeljnih pravic in posledično vzpostavitev totalitarnega režima novega svetovnega reda. V tem novem redu vlada pandemično vraževerje s svojimi čarovniki, templji cepiv, svojimi iracionalnimi rituali in izobčenostjo grešnikov, ki se je treba izogibati, tistih, ki se ne strinjajo, da bi se odrekli svojemu razumu, še preden so odpadli od svoje vere, da bi sprejeli to noro ideološko norost. No, tu je zanimivo, kako Načko Vigano vse to naslavlja. Gremo še enkrat ta stavek ali dva si pogledati. V tem novem redu vlada pandemično vraževerje s čarovniki, s svojimi čarovniki, templji cepiv. Torej, od Janšata in vse te politike, Tonin, NSI, glavni, vsi ostali, levičari, glavni, ne, jih označuje za vraževerje in da so čarovniki. Ni to zanimivo? In so dejansko so. To je od zla. To je od satana. Templji cepiv s svojimi iracionalnimi rituali, torej, zdaj ne vemo, kaj tukaj misli iracionalnimi, da imajo tudi te čarovniške rituale, sigurno, da imajo, ampak dejansko mi tega danes ne vemo. Nijamo nobenih posnetkov, nič kaj takega, ampak jaz verjamem, da imajo. Tudi Načko Vigano tako poveda, mislim, gledajte, živimo v satanovem svetu in kjer služi, kjer ne služi našemu gospodu Jezusu Kristusu, služi satano. In vemo danes, da so to politiki, vemo danes tudi, da so škofje, tudi nekateri duhovniki, čeprav mislijo, da so v milosti, služijo satanu. Dobro, nekateri se bodo spreobrnili in upam, da se bodo spreobrnili, da bodo spoznali svojo zmoto in da bodo šli brezkompromiselno naprej, tako kot jih probam naučiti. Sploh po tem, da vemo, da je sodba nad njimi zmasakriranje, da morajo iti brezkompromiselno braniti sveto življenja, ne podpirati nobenega, kateremu ni to temeljna zaveza, politična tudi, absolutno, ker tukaj bodo padali katoliki v past. O tej pasti bom še posebej velikokrat govoril. No, na koncu pravi, da tisti, ki se ne strinjajo, da bi se odrekli svojemu razumu, še preden so odpadli od svoje vere, da bi sprejeli to noro ideološko norost. Dobro, to je drugi del, se tega bo pa res kar več. Je bil kar velik, dolg, bom rekel, intervju. Bog vas blagoslovi, Bog blagoslovi Izrael. Mali trožni venc pred dragocene krvi. Tudi, tudi. Sploh mi.